Živjo, jaz sem Anita. Jaz sem Matej. Lep pozdrav iz Out of China. Danes piha burja in tu sva zato, da vam razloživa, kako deluje Kickstarter. Imamo primer projekta, ampak... Vi greste na pivovarno Pelicon in tam prispevate. To storite tako, da na sivem polju izberete nagrado in kliknete na njo. Pojavi se vam novo okno, kjer upišete željeni znesek. Za slovensko pivo se upiše milijonski znesek. Tako je. Potem izpolnite bančne podatke in nadaljujete naprej. Pojavi se nova stran. Congratulations, ravno kar ste podprli slovensko pivo. To vse delite še s prijatelji preko Twitterja ali Facebooka. Na desni strani se vam ohranijo vsi podatki, a še vedno si lahko premislite. S klikom na edit se pojavi novo okno. Zelo enostavno, kaj ne da?